Pozor! Pozdravljeni, ime mi je Miha. Tako so me krstili, tudi mama me kliče tako. A pravi prijatelji me kličijo Mihi. Pokliči me tudi ti, postaniva prijatelja. Postanimo prijatelji. Pozdravljeni, dober večer, mami Zinka, Štefan, Srečko, Janez, Domen, Melita in ostala elita. Vem, da je bila prazna luna, Cirej. Prazna luna, 2 dni nazaj. In kadar je tako, je toplovod praviloma v veliki stiski. Dovolj kilometrov imava z maestrom Cirejem za seboj, da je tudi statistični na dovolj velik, da bi naj uskrbelo, ker je tako. Če temu dodamo še november, leto 2020, COVID-19, kolektivni haos, arest in vse, kar nas je doletelo, vas lahko samo nedolžno in ponižno pozoveva. Bodite prosim dobri s Cirejem, ker je tudi on v teh dneh sila kratkega živčka. Oglasi se danes, če ga pokličete na 01475-2202 in vas jasno velikodušno preveže v eter Vala 202, kjer lahko poveste vse o današnji temi. In danes seveda govorimo o, bom bolj nežno povedal, o odnosu med dvema, ker za vsak odnos morata biti vsaj dva. O odnosu, torej, o zgodbi o odnosu med vladarji in vladanimi oziroma obvladanimi. Danes kratka o novih še strožjih ukrepih, debata o dejanski učinkovitosti represali, ki jih vršijo nad nami te dni, a to res dela, a bi lahko šlo tudi drugače. Skratka, izjemno simpel vprašanje, ki bo hkrati odgovorilo tudi na več vprašanj v zvezi s komunikacijo med nami, skratka med vsemi udeleženimi oziroma udeleženimi v tem odnosu, žuganjem in v končni posledici tudi policajenjem vladarjev nad vladanimi. Vprašanje sila enostavno, ali po vašem mnenju obstaja realna, ne taka kaka utopična, ampak realna in učinkovita alternativa temu, kar se dogaja. 01475-2202. Katka Sladka že takoj na Twitterju piše, represija rodi upor, upor pa revolucija, revolucija spremeni pravila in potem je nekaj časa mir. Katka, se bojim, da ni povsem tako, kaj ti uredništvo toplovoda močno verjame v evolucijo, ne, zato se tudi ukvarjamo stvarmi na ta način, da debatiramo o njih. Predvsem bo pa tale štikl, ki je v 80-ih letih govoril o revoluciji, precej zgovorno povedal, kako ta ritem človeštva potuje. 01475-2202, poslušajmo poučenje, na to pa se pogovorimo. Vsaka oblast pomeni policija in vsaka policija orožje v svojih rokah. Vsako orožje prinaša trpljenje in vsako trpljenje se prevrže v upor. In vsak upor ide raz revolucijo. Revolucija prinaša novo oblast.
Evo, zgodba o revolucijah. Ne? Ampak toplovod verjame v evolucijo, ne v revolucijo. Ker gremo pogledati tole z vidika njetov. Ne? Nosilci prejšnje revolucije, torej tiste po drugi svetovni vojni, so šli na k njetom. In se je zgodil nek upor in se je zgodila revolucija in danes nam spet vladajo nosilci neke revolucije, takšni ali pa drugačni. Gre dejansko za en izjemno težaven odnos obvladovanja vladanih strani tistih, ki vladajo. Ob tem ne gre pozabiti, da še vedno živimo na ustavo naslonjeni demokraciji, kjer tudi vladajoče koalicije stremijo k temu, da zastopajo nekako interese čim večje večine. No, zdaj je, kar je, kar pa je, pa itak veste, pa še eno opozorilo, vsi štekamo, da se je kdaj pa kdaj treba odreč osebnim svoboščinam v imenu skupnega dobrega, je pa prav, da o tem govorimo med tem, ko se prav počas pacamo in mehčamo v tem covidnem golažu. Pravzaprav me je k tejle temi navdušil spoštovani novinarski oziroma medijski kolega Lenart Kučič z zanimivim tweetom, takole je čivknil tam nekje tik približno preden se je začelo večeriti, ker ljudje ne upoštevajo milejših ukrepov, je treba uvesti strožje. To že psihološko ne zveni smiselno. Mogoče pa je na nek način, tudi kot starši se večkrat vedemo na podoben način. Ne? Na kak način pa je logika, da nekomu rečeš, ker nisi ubogal milejšega, dobiš strožje smiselna. Zakaj tako postopamo oziroma postopate s svojimi otroki? In če je, in če že, a je to učinkovito, a ta analogija sploh zdrži na ravni države, vladarjev in vladanih, a je vojaška in ta old school šolska fora, da je zaradi nekaterih treba pač vse čez šimbas ožgat smiselna, a dela, a obstaja alternativa dejansko. A mogoče Slovenke tradicionalno narobe razumemo oblast in Slovenci kakopak. In nas oblast na posteljici iz tega narobe razume nazaj. In z nami recimo sploh ne poskus komunicirati, ne, saj se en kup organov. Gremo nazaj v zgodovini, ni treba, da začnemo ravno pri covidu in njega ukrepih, ki so brško ne, na nek način nujni oziroma jih kot take razumemo, ampak saj se ves čas organi, s katerimi imamo opravka, obnašajo do nas na način, da smo itak krivi, predvsem pa preneumni, da bi nam bilo sploh treba karkoli izdatno ali pa razumljivo pojasnjevati. A je že kdo kdaj od vas skušal dešifrirati karkoli dobiš recimo od kakega prekrškovnega organa ali pa fursa ali pa kaj podobnega? Kako razumete tole, kar se gremo v teh dneh, ne? Da se ker spremenilo se je precej, ne, malo smo se že navadili na vse te stvari, ne, ni pa nujno najbolj fajn, da smo se, ne, kako razumete vse, kar se dogaja v kontekstu odnosa med vladanimi in tistimi, ki vladajo, med vladanimi in obvladanimi. Da se oziramo, če gremo po ulici, recimo prej sem bil zamišljen, sem stopil iz avta in zakoračil celih 11 korakov brez maske in sem se dejansko ozrl, če me je videl kak policaj, da si ravno je bila kolodvorska praktično prazna, da pogledaš, če kje kak policaj, ko sedeš, da zavežeš vezalko, da si v dilemi, a lahko ješ na prostem, da imaš občutek, da te sosed gleda, da ti grozi kazen od julija do desetih, če si recimo star 19 let in se s punco in še enim frendom dobiš v Tivoliju na klopci, da ves čas nekdo s privoščljivostjo razrednega piflarja, ki je dobil oblast reditelja za en dan, z oblastniškim cinizmom komunicira s teboj, da se ves čas obnašajo, kot da si nepoboljšljiv otrok, ki mu je treba, da ga zaščitiš, pač vzeti svobodo. In nazaj k izhodiščnemu vprašanju, a obstaja po vašem mnenju kaka realna in učinkovita alternativa represiji? A je to edino, kar poznamo, edino, kar si zaslužimo, na kak način smo tudi sami odgovorni, da je temu tako, a smo sami odgovorni, a je to spet eno napačno razmišljanje? Ne na zadnje sta za vsak odnos potrebna vsaj dva in tudi mi nismo nedolžni, ampak mogoče smo pa samo pretirano odtujeni eden od drugega. Kaj pa vem, vi povejte. Dober večer. Ja, živjo, Mihi. Živjo. Tomaš tukaj. Tomaš, živjo. Ja, jaz si bom tako rekel, ne. Definitivno obstaja alternativa. Ja. Pač to, kar se zdaj dogaja, to je pač sramota za ne samo slovenski narod, za kar v bistvu celotno človeštvo.
pač v Sloveniji, mislim, ne. Zdaj, kako imajo v drugih državah, pač se ne bom utikal, ker pač ne poznam dobro situacijo. Ja, ok, to, Tomaš, Sloveniji, pa kaj vas moti, kaj narobe? Kaj me moti, Miha? No, to je pa tako zelo lahko vprašanje, ne? Ne, govoriva o represivnosti teh ukrepov, njihovi teži, o njihovi strogosti, o načinu, kako so skomunicirani, okay. Samo o tem govoriva. Ja, lej, Miha, ne, lej, to ti bom povedal, ne. Če bi, recimo, vladala kakšna druga vlada in če bi imela normalno komunikacijo z ljudmi, jaz bi tudi sprejel policijsko uro. Kaj pa to pomen normalna komunikacija? Ja, Mihi, prvo kot prvo, pač že, ko zagledaš našega premijeja, pač vidiš neko represijo in že vsa komunikacija je represija, grožnje. Ne, Tomaš, dajte mi povedati, kaj konkretno vas je zmotilo. Pri ukrepih, misliš? Poglejte, vaš slog izjavljanja gre tudi meni na živce, ampak to še ne pomeni, Pač, na nek način mi grete na živce, tako kot gre vam na živce naš premijer. Ja, vem, da je grdo, ampak je iskreno. Primerjaš me z Janšo, ampak, ne primerjam vas, ampak zato ne bom postal nespoštljiv do vas. Dajte povedati, na kak način se vam zdi, da naša vlada narobe komunicira s svojim ljudstvom. Ja, prvo, kar je pač narobe in tudi neke vrste komunikacije, je to, da pač nam oni grozijo, kaj moramo delati in česa ne smemo delati, oni pa pač v bistvu teh ukrepov sploh ne spoštujejo. Mislim, že to je, že v osnovi je pač vse narobe, a ne? In pač itak se ve, in pač, mislim, pri tej vladi se pač ve, da je to samo izkoriščanje te situacije. Pač drugačne gre in pač to, kar nam vlada preprosto... Čakajte malo, Tomaš. Ne, midva govoriva zdaj o komunikaciji. Dajte biti konkretni. Čisto zdaj komunikacijo. Prikotalili ste idejo napačne komunikacije, povejte nam, zakaj se vam zdi, in en mogoče konkreten primer, kako je, recimo, vlada na nepravi način za vas komunicirala nek ukrep. Ja, recimo... Ne za nekih insinuacij, namigov, pa teorij zarote, da to rolajo samo zato, da si odzad tiste maske prodajo. Zdaj, verjetno je tudi ne, to na nek način res. Ampak daj vam rekel, idva pač, se osredotočiti na problem. Govoriva. Ja, prva komunikacija je že pač prek vladnega govorca Jelka Kacina. Ne? Ja. Že ta način, in zdaj ne vem točno izjav, ker jih je bilo že toliko velik, da je pač nemogoče zdaj vsako povedati, ampak že njihov nastop, ko gledaš Jelka Kacina, to so grožnje, to so zapovedi. Oni bi nam mogar na ja, drugačen način. Oni bi nam mogar predstaviti, kako bi pa vi to, evo, Tomaš. Oni bi nam mogli to predstaviti, da če mi nosimo masko, mi pomagamo drugim. Na ta način, da bodimo solidarni. Ne pa nosite maske, če ne bodite kaznovani. Pa vse ni... Vas... Mogoče res Jelko ni najbolj simpatičen tip na tem planetu, no. To drži, ampak ne, sej na nek način je tudi to povedal, da moramo biti solidarni. Pa da, ja, to na koncu dodajo, na koncu. Tako pove vse grozne stvari, grozen nastopa, represivno, pa na koncu, ja, veste, bodite solidarni, seveda. Mislim, se veš, kaj se je zagovoril, kaj je rekel, da ne se držimo nadaljnih teh pritiskov, ali nek tazga je bilo. Kako? To je že dolg čas nazaj, že par mesecev in do nadaljnega veljajo do zdajšnji pritiski. Tomaš, nočem zveneti kot neko provladno trobilo, ampak vi mi vsebinsko, nič vsebinskega mi niste povedali. Ne? Razen tega, da bi na poziciji covidnega govorca raj videli Tanjo Fajon. Ja, pa mislim, kako ne ti pač... Nekaj tudi zvenite podobno, moram reči. S kom? Pravzaprav niste podoben Janezu Janši, ampak Tanji Fajon. Lej, Miha, če bi hotel imeti tukaj govor, bi si jaz to vse vnaprej pripravil, ja, ne? Ampak, no. Mislim, kako ne... Vprašanje je že tam, vprašanje je že od sedmih na Twitterju. Jaz sem rekel, da je alternativa... Okay. Jaz sem rekel, da je alternativa trenutni vladi. Jaz sem mislil, da se na to nanaša vprašanje. No, pa kako bi recimo, če bi vi zdaj nas, če bi nam vladali in bi nas obvladali, na kak način bi sprejemali ukrepe? Ali kako bi si želeli, da bi bili ukrepi sprejeti, kaki bi bili in kako bi jih skomunicirali, okay, da bi bolj okay uspešno od aktualne vlade zajezili širjenje tega smrtonosnega okay virusa? Sam neki eno pred vprašanje. V bistvu, neč sam neki, kar gremo. Ok, no, skratka, jaz bi definitivno šole pustil odprte. To je prvo kot prvo. Še en epidemiolog. Se kar posloviva, živjo. Kaj? Tomaš. Ok. Ali po vašem mnenju obstaja realna in učinkovita alternativa relativno
represivnim ukrepom, ki smo jim priča in ki nas zadevajo. Nič 1-475-2202, Lojtra Toplovod, dober večer naslednjemu. Dober večer, Miha Ksenijo pri telefonu. Živjo. Veš, kaj mene moti? Mene moti, da se naš spoštovani premier oglaša preko Twitterja. Ne? Ker karkoli je bilo objavljeno preko Twitterja, jaz mislim, resno je malo, čeprav on zelo resne stvari piše po Twitterju. To je zanimiva reč. Zakaj, Ksenija, iz tvitanega niste jemali resno? Zelo resne stvari je pisal, ne? Ja. Ampak tvitanje se mi ne zdi pravi način komunikacije z narodom. Skratka, sprejeli bi enako čvrste in, bom rekel, zatežene ukrepe, samo skomunicirani bi morali biti spet na drugačen način. Ja, stvar je v tem, da lahko eno stvar poveš na dva zelo različna načina. Ne? Ok, dajva poskusiti. Ja, ne vem, lahko samo preko tvita tvitneš, da pač nekaj potrebnega, ne? Ja. Lahko pa lepo stopiš na neki tiskovni konferenci pred novinarje, ja. Pa poveš, si pripravljen odgovarjati na njihova vprašanja, tudi mogoče na kakšno neprijetno, na sam način, ne, iz oči v oči. Ok, ampak še vedno so na koncu sprejeti ukrepi relativno enaki. Ja, samo način, na katerega so mi podani ukrepi, je drugačen. Kako bi pa vi nekomu na lep način povedali, da bo dobil, ne vem, Jurja kazni, če bo 9:15 na ulici? Ja, razložila bi mu pač, da ponovadi se zvečer dobiva mladina, ki pač ne spoštuje ukrepov takšnih in drugačnih. In da smo pač zato sprejeli te ukrepe, ki smo jih sprejeli. Zakaj se vam pa zdi, da potrebujemo tako stroge ukrepe? Zakaj je vlada posegla po tako strogih ukrepih? Zakaj recimo ne zaleže ljudje božji? Priporočilo je ne se družiti. Vzdržujte jaz socialno mislim, distanco in ostanite za vraga doma. Očka mislim, vas narod, ima rad. Da narod ni zrel za kaj takšnega, ne? Narod ni zrel. Kdo ni zrel? Narod, raja. A se vam zdi, da mi raja nosimo maske zato, ker je zagrožena kazen? Koliko je za maske zdaj? 400 ali že, Jurja? 400 evrov, ja. Ali jih nosimo zato, ker pač verjamemo, da bo hudič, če jih še par pokužimo vsak? Po moje ne. Po moje ne. Po moje ima vsak rad svojo denarnico, ne? Skratka, mi smo neuzgojeni otroci, ki nimamo neke, bom rekel, moralne nadstavbe in ne vemo, kaj narobe in kaj je prav in pač potrebujemo tako zategle ukrepe, sicer ne bi šlo. Ne, pogledaj, v šoli so včasih, jaz se spomnim, recimo smo naredili neko škodo v osnovni šoli razred in je v bistvu cel razred potem pokrival tisto, ne? Ja. Mogoče na ta način, ne? Pač. Eno, vse, ta logika je v tem trenutku prisotna, ne? Ker ga nekdo biksa. Ja, ne? Pač, ker zdaj diskriminatorno bi bilo, ne, zdaj ti boš kriv že vse, ne, pač so vse potegnili, ne, skupaj, ne. Čeprav so že, ne vem, poleti vedeli, da kaj bi se dalo narediti, pa niso, ne. Ja. V bistvu zdaj pa hočejo oprati svojo, ne vem, kožo ali kak, ne vem. Ne vem, če bi se jaz kožo na tak način prav, ampak ok, tudi ta teza lahko nocoj zdrži. Ksenija, najlepša hvala, živjo. Enako, jo. Nič 1-475-2202, danes govorimo o odnosu med vladarji in obvladanimi in se sprašujemo recimo v luči strogosti ukrepov, ne, a po vašem mnenju obstaja realna in učinkovita alternativa represiji. Dobar večer. Alo? Živjo. Ja, dobro večer. Ja, tukaj Miha. Ja, tu pa Marjan Maribor, Štajerska. Marjan, živjo. Kako smo, kaj? Zmerno depresivno do pretežno represivno. Ja, pri nas tudi, ja. Odlično. Greva kar k vprašanju, ne? Ja. Strogi odnos med vladanimi in
vladarji med vladanimi in med vladarji in obvladanimi, a po vašem mnenju obstaja realna in učinkovita alternativa represiji? Vse obstaja, samo treba najprej vesolni Sloveniji povedati, da se naj ne ukvarja s takimi oslarijami, kot jih imate tukaj. Pa se naj malo neha klicariti, pa trošiti telefon za take bedarije, pa malo pameti priti. Pa tak, ja, pa ok, dajte mi, Marjan. Pa bo boljše v tej Sloveniji. Marjan, odlični ste. Dajte mi povedati, zakaj menite, da je recimo tak pogovor v tem času popolna bedarija? Ja, ne vem, jaz bi postavil vprašanje takšno, za koga zopet delate anketo. Vsak torek delate neko anketo, ne vem, za leva, za desne. Marjan, mi delamo ankete tako, kot se na koncu izidejo. Vi ste zaradi mene lahko z Marsa, pa lahko poveste svoje. Imate čas, jaz postavljam vprašanja, vi odgovarjate. Ja. Lepo sem vas vprašal, zakaj se vam zdi pogovor o odnosu med vladarji in vladanimi v tem trenutku, ko smo sred policijske ure in nam grozijo z drakonskimi kaznimi, trapast. Ja, seveda grozijo, ja, seveda. Te, vi pa delate ankete tu, samo ne vem za koga. Slovencel ne potroši od nas za telefon. Dajte mi vi povedati, za koga delamo ankete. Ja, ne vem, vprašam. Ja, pa vi pa vajte za koga. Ja, ne vem, meni se zdi, da za vladajočo strukturo. Za vladajočo strukturo? Ja. Jaz imam pa telefon za ston, zato pa kličem, drugače ga ne bi trošil. Čakajte, mi delamo ankete za vladajočo strukturo. Ja. Dajte mi malo pojasniti tole, no, blazno zanimivo razmišljate, pa ne želite nadaljevati. Ja. Za koga pa bi pol, sicer pa vladajočo, ja, pa dajte povedati v imenu vaših, kaj pa vem, čigavi ste, kako se vam zdi vse tole. Ja, jaz nisem pri nobenih. Vi niste pri nobenih? Tako. Ker se mi v tej Sloveniji to zdi čist brez veze, ker so vsi isti. Vsi so isti. Tako. Pa vsi se zdaj v zadnjo fajn smejijo, kak slovenceljni kličejo, pa še naprej bomo jih vozlali tak, pa okrog malega prsta motavali. Ja, to imate pa prav. Marjan, tako. Najlepša hvala za en, bom rekel, za eno iskrico resnice. Tako. V morju tele manipulacije. Hvala lepa, živo. Vas prav lepo pozdravljam. Nasvidenje. Nič 1-475-2202. Dobro večer. So na telefonu, ne? Na telefonu ste, tako. Ja, mažencaj so na telefonu. Zdaj sem že dva poslušal. Ja. Otmar tukaj, Otmar. Otmar živjo. Ja, živjo. Lej, ma tistega tamavga Tomaža, ki je bil preha, veš. Ja. Dva nazaj. Gunga mladinca, bi ga mejhan ukaral, če bi se dalo, ne? No, jaz bi... Kaj je on naredil, da je preprečil širenje koronavirusa pri nas v Sloveniji? No, Otmar, zdaj pa dajva govoriti o tem, o čemer nocoj govorimo. Sprašujem vas, a po vašem mnenju obstaja realna in učinkovita alternativa nekim trdim, da ne rečem, represivnim ukrepom, ki smo jim priča. Morajo biti. Mihi, morajo biti. Ker smo tok delač prišli, lej, ker vsak dan nam umira 30 do 40 slovenskih duš. Čakajte malo, Otmar, nihče ne dvomi in tudi v začetku oddaje sem povedal, da vsi na tem mestu razumemo, da se moramo v tem času odpovedati marsičemu in tudi našim osebnim svoboščinam za neko skupno dobro. Ampak za skupno dobro. Govoriva o tem, obstaja kakšna druga pot? Ma, mislim, da kle druge poti ni, a zastopeš, ker nam obljubljajo cepivo in tako naprej. Ok, to razumem, ampak Otmar, recimo, če bi nekdo rekel, ne, večkrat slišimo po družbenih omrežjih ali pa ob teh, nekoč smo jim rekli kavarniški pogovori, zdaj jih ni več, pa jim recimo telefonski, slišimo, ja, pa narobe komunicirajo, pa lahko bi izdal samo neka priporočila, pa sej bi se mi tega držali, zakaj potrebujemo take kazni, zakaj je potrebno kazni še višati, okrepe zaostrovati, ne? A zakaj? Ja. Zato, ker smo Slovenci tako neodgovorni. Zato, ker smo tako neodgovorni. A veš, pa drži to, drži to. A bi lahko to tezo vašo poskusili dokazati?
Ma kako jo nam moram dokazati? Lej, pa nas v Bistrci hodi ljudi brez mask. Zastopaš. Prestopajo občinske meje in tako naprej. In kako? Kako se ne bo virus pa nas širil? Ma kako naj to preprečimo? Lepo te prosim. Ampak koliko je, meni se zdi, da gre tukaj vseeno za, za nek relativno majhen odstotek ljudi, ja, s katerimi mi moramo vedno računati. V tem odstotku sem tudi jaz, lej. Imam bivšo partnerico, ki je obolela za rakom na prsih, ja. A zastopaš? Ja. In jo zdaj že 3 tedne jo vozim vsaki drugi dan v Ljubljano. Tudi jaz prestopam meje, a zastopaš? Ok, ampak imate nek, bom rekel, ja, močan razlog, ne? Tako, ja, tako. Razlog, a zastopaš. Okay, Mando rekel, da se tudi jaz ne bom okužil. Otmar, ampak to ne drži. Zdaj, jaz sem prepričan, da je v vsaki družbi, kjerkoli na svetu, en odstotek cepcev, ki se požvižgajo na vse in so verjetno v dovoljšnji meri egoisti, da jih popolnoma briga, ali pa kako je že rekel, ja, Jelko, da jim je prav malo mar. Egoisti, ja. Ne, tudi med nami, pa verjetno tudi med Švedi, pa verjetno tudi med Britanci, pa med Zambici in tako naprej. Ampak sprašujejo se o tem represivnem modelu. Je to edini model, ne? Ker... Ja, mislim, lej, vse to ni tok represiven model, lej. Kako ni represiven model, če imaš ti enkrat policijo na ulicah, če imaš drakonske kazni, na tem mestu se pa ne smeva slepiti, da to ni represiven model. Če se mi tega ne bomo držali, je tudi to prav, da so kazni za to. Lej, pa kaj bo? Lej, Mihi, kaj bo? Ja, se razumem, očitno ni druge. Ma, bo 3 mesece trajali, pa kaj bo? Ma, bomo vsi pokrepala, kaj? Amo še tiste 2 milijona Slovencev, kar nas je, ma, nas ni 2 milijona. Ma, kaj, bomo izumrli? Ja. Kaj? Na, dejmo se prašati. Mogoče tudi to ni dejmo najslabša se prašati, rešitev. A bomo izumrli? A da bi izumrli po vseh teh viharih zgodovine, ki so nas... Ja. Madonna. Ma, smo dal, čuda stvari smo dal skozi. Čuda stvari smo dali. Čuda. Samo lepo te prosim, lej. Ma sej nas ni 2 milijona. Ma zdaj, če se... Lej, ma mi smo bili hlapci od zmeraj nikoli, ampak smo ponosni, pa še... Pa trmasti, fejst. Pa butasti. Ta, pa neodgovorni. Zdaj se mora odločiti, da bova sledila tej mitični klenosti, poštenosti, spravnosti, da znamo skupaj stopiti, ne? S čimer nas fopajo, ne? Ma dej, ali na drugi strani... Kako smo skupaj, če trdite, da vsi brez masko krok letamo? Ja. Ampak, a veš kva... Otmar, vi niste zmeraj, povsem konsistentni. Še zmeraj so določeni, ki se tega ne držijo, hodijo brez mask in tako naprej. A veš? Ja. Se ne držijo tega, kar je pač vlada zapovedala. Razumem, ja, in na koncu tega, in na koncu te špirale sledi smrtna kazen. Ja, ne, smrtna kazen, glih ne, pa se ni treba kjer ga ubiti, ne, ampak ja. Kdor se na vdržil, se bo sam umrl. Počakajte še 14 dni. Najlepša hvala, Otmar. A, čau, Mihi. Čau, ker stopnjevanje ima svojo logiko, nič 1475-2202 in do konca leta 2020 je še... Večkrat poključnih 14 dni. Dober večer želim. Kdo je z nami? Dober večer. Živjo. Lep pozdrav, Beno, na tej strani. Beno, aparata. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni tudi vi, gospod Miha. No, današnja tema je vsekakor aktualna, zdi se mi zanimiva. In pa seveda moje mnenje glede vašega vprašanja je pa sledeče. Uh-huh. Ko vsakršni tezi... ali pa bi rekel, kar neki trditvi, je seveda možna tudi proti trditev. Absolutno. Jaz mislim, da glede na situacijo aktualno, v kateri smo in seveda v hudi, bom rekel, zdravstveni krizi, bi morda lahko naš pravzaprav vladajoči sistem ali pa pravzaprav tisti, ki nam trenutno vladajo, lahko delovali malce bolj sprijetno. Zakaj bi pravzaprav izumljali nekaj novega? Lahko se samo ozremo preko naše meje k severnim sosedom, k Avstrijcem. Pogosto spremljam te avstrijske oziroma nemške televizijske programe, namreč sam zelo slabo vidim, tako da se nanašam predvsem na sluh, to, kar slišim. In avstrijski kancler Sebastian Kurz je lepo povedal,
na teh njihovih tiskovnih konferencah, da pravzaprav ni tisto, da moramo, da zapovedujemo, da je treba, da je nujno potrebno, da brez tega ne gre, ampak ljudem je potrkal na dušo in na srce, da če se ne bomo držali teh ukrepov, ki jih predlaga avstrijska vlada oziroma avstrijski kancler, se nam lahko kmalo zgodi, da bo v avstrijskih bolnišnicah zmanjkalo mesta oziroma prostora za tiste, ki bojo podvrženi ali pa okuženi z tem koronavirusom in se lahko na koncu zgodi, da bojo zdravniki morali odločati o tem, kdo bo tisti, ki bo še prišel v intenzivno nego, kdo pa ne. In jaz mislim, da morda malce več spretnosti ali pa malo več nekega altruizma strani vlade bi bilo povsem dovolj, se vlada ne misli slabo, ne dela slabo, misli dobro za vse naše državljane, za vse nas, ampak mogoče z nekim kančkom bolj pozitivnega pravzaprav predloga za ljudi, pa bi tudi ljudje to nekako sprejeli. V tem smislu prosimo državljane Republike Slovenije, da se obnašajo bolj preventivno, obnašajo bolj odgovorno in da vsi lažje prebijemo in preživimo to krizo. Jaz mislim, da ni veliko potrebno, pa se da marsikaj premakniti za tudi neko dobro, pozitivno besedo. Ne? Ok, ampak zakaj se recimo vladani pri nas tradicionalno, sploh v krizah, lotevajo takega sloga, bolj avtoritarnega, sploh aktualna vlada? Ja, katerakoli vlada, morda ali pa dobro rečemo aktualna, morda je to nekako so izkušnje iz preteklosti. Ne nazadnje smo na tem področju, kjer se je marsikaj oziroma marsikatera stvar delala ali pa izvajala za trdo roko, če pogledamo nazaj za zgodovino. Pa 500 let nazaj in tako naprej, Habsburška monarhija, socializem in tako naprej, ampak pustimo, ne bi tega zdaj pogrevali, ker to ne, ampak, ni zdaj ampak, pomembno. Mogoče pa so te naše zgodovinske izkušnje pomembne za to, da z njimi stehtamo naš odnos do tistih, ki nam vladajo. Ne? Točno tako, pogledajte, ker če ljudje ali nam za neko besedo, za nekimi opozorili, ni dovolj jasno, potem enostavno ne gre drugače, kot da ljudem zagroziš pravzaprav za neko trdo roko. Čeprav ni to zmeri, ne naleti to na pozitiven, bi rekel, učinek pri ljudeh, ampak enostavno smo tukaj, kjer smo, da nam druga stvar ne zaleže, da nismo dovolj, da niso dovolj jasni, da nam to dovolj ne povedo, da si mi tega pravzaprav ne upišemo ali zapišemo v naš, bi rekel, karakter, ampak to je enostavno mora biti trda roka, da nami ali nek bič, no, drugače kjer, gre. Kjer jaz osebno, če lahko izrazim svoje mnenje, vidim težavo pri trdi roki, je to, da trda roka na drugi strani pravzaprav iz ljudi izvablja to pozicijo nekritičnega uboganja kot edino zveličavno. Jaz bi imel recimo raj od vladanega občutek, da je men prepustil en del občutka odgovornosti za druge. Se, to ne, je in tukaj se začne graditi nek odnos. Ne. Jaz sem poslušal in sprejel tvojo sugestijo, se vedel odgovorno in tukaj sva skupaj nekaj naredila. Kaj ti, ki mi vladaš, izviraš po naši ustavi iz mene, če zafilozofirava. Ja, vse filozofija tukaj v tej situaciji je sicer morda sprejemljiva, ampak nima pa nekega posebnega učinka. Jaz mislim, da bistvo ali osnova je ta, treba je potrkati na zavest vseh nas državljanov, v tem primeru pač Slovenije, kakorkoli že, da se obnašamo bolj odgovorno in da se zavedamo kritične situacije, dnevne, pravzaprav statistike, ki nam govorijo, koliko obolelih, koliko na intenzivni, koliko umrlih, to nam vse pove. Sej ne rabimo drugih podatkov, če samo tega se zavedamo, je to dovolj. Razumem, kaj pa tale, Beno, samo še tole idejo pretehtajva. Windsurfer pravkar sporoča, represija pomeni podcenjevanje ljudstva. A to drži? Ja, jaz mislim, da morda na nek način celo to drži, vendar očitno pravzaprav vlada ne najde neke druge rešitve, zakaj ne, ne vem, da bi nam to drugače obrazložila. Kot sem na začetku omenil, v Avstriji ni protestov, ni stavk, ampak ljudje očitno to stvar bolj razumejo. Mogoče je tradicionalizem ali pa tradicija demokracije drugačna, kot je pri nas, imajo dolgoletno morda tradicijo. Enostavno, bom rekel, filozofija ni potrebna. Želel bi dati priložnost še drugim poslušalcem, da se oglasijo. Moje mnenje je pač takšno, kakršno je. Seveda ni potrebno, da se s tem strinjajo. Gospod Miha, vam
želim še obilo uspeha pri vaših nadaljnih oddajah. Lepo se mejte, uživajte in pa seveda vsem skupaj, vsem državljanom Republike Slovenije živim čim več zdravja in da bi skupaj premagali to krizo, ki nas močno pesti. Beno, najlepša hvala, pa lep večer. Lahko noč. Upam, da Benota še kdaj slišimo. Mogoče bi bil pa Beno lahko vladni govorec. Totalen talent. Bravo, Beno. Nič 1-475-2202. Še ena ideja je zanimiva. Mogoče se pa eden do drugega, torej odnos med vladarjem in vladanimi, obnašamo zato, ker nam zaupajo in približno toliko, kot mi zaupamo njim. Nadaljujemo. Nič 1-475-2202. Dobro večer. Dobro večer. Goraz tukaj. Goraz živijo. Lep pozdrav. Po mojem mnenju smo mi razvajeni. Na kak način? Na tak način, da pravzaprav ne verjamemo, da je to res problem. Kajti to smrtnost COVID-a je relativno nizka. Pa kdo ne verjame? To je 1% je to. Goraz, kdo ne verjame? Na podlagi česa sklepate, da mi ne verjamemo tega? Ker to nam... Toliko časa, dokler ne udari zelo blizu okrog nas, mi ne verjamemo. In mnogim ni udarilo blizu, mnogim niso umrli bližnji. Samo pomislite na eno stvar, če bi bil ta virus bistveno bolj smrten, če bi bilo to 20-25%, nikomu ne bi bilo treba reči, ne hodite ven in ne družite se, če bi se vsi res ustrašili. In možno, da v prihodnosti tak virus prihaja. Lahko je to samo generalka. Gorast, ja, ampak zdaj govoriva midva predvsem o odnosu med vladarji in tistimi, ki jim vladar vlada. In če vas prav razumem, ste vi pravkar potegnili enačaj med resnostjo situacije in potrebnostjo represije. Tako Zatka, je. Bolj kot je resna situacija, več represije potrebujemo. Mi govorimo o neki odgovornosti in ta gospod Beno pred menoj je zelo lepo povedal, kako je Kurz potrkal na zavest Avstrijcev. Vendar jaz mislim, da je tudi na oni strani Kurz pa nas pa Kaco, da sta oba trkala enako na zavest svojih državljanov. Ne vem, če je bila to bistvena razlika, vendar premalo nas je strah. Tale besedna igra je bila od vraga. Ja. Kako blizu smo, ne? Vendar mislim, da demokracija ni najboljši milje za vzpostavljati nek red. Ja. Kitajci so nam sicer prikivali že bistveno prej, vendar potem so to vzpostavili, ta red so naredili. Problem, v Angliji se spominjam, pardon. Odlično izvajate, ker ja, dejansko je problem, demokracija je v resnici problematična, problematičen format za vzpostavljanje reda. Ne? Zelo. Zato sploh mislim, da mnogi narodi niso pripravljen, vključno mora biti tudi z mojim ljubljenim narodom, da nismo najboljši na tem področju. Mora biti prosvetljen absolutizem, ni tako slaba varianta v tem primeru. Ja, saj smo mu povsem blizu. Ja, še prosvetljen mora biti. Pustiva malenkosti. Vendar mislim, resnično mislim, da nekateri sproščajo neka svoja mnenja proti naši vladi in tako naprej. Morda, vsi delajo napake. Jaz sem povezan z Anglijo in tam ta Johnson dela katastrofalne napake. Vendar, jaz mislim, da dela bistveno večje napake, kot delajo naši, kdorkoli že so. Tako da ne smemo biti samo kritični in napadati samo kaj je slabo, nekaj dobrega je bilo narejenega. In moramo tudi to videti. In jaz vidim tu problem. Ok, Gorast, pošteno. A pa še skupaj? Še smo skupaj. Najlepša hvala za, tudi za tisto prej. Mislite za prejavljajo in govorca. Tako. Hvala tudi vam, Mihala. Za kanclerja in govorca. Hvala lepa, lep večer. Tudi vam.
Nič 1475-2202, toplovodno coj o teži in zateglosti ukrepov, o odnosu med vladami in vladanimi. O tem se sprašujemo, a obstaja kakršnakoli realna, pa da ni utopična in učinkovita alternativa eni vse večji represiji in stopnjevanju tako imenovanih ukrepov strani ukrepatorjev. Dobro večer. Dobro večer. S kom govorim? Gregor je moj ime. Gregor, živjo. Dobro večer, še enkrat. V bistvu je največji problem tukaj, ker se prvič v življenju vse čujemo z enim izrazom, ki se mu reče naprintan virus oziroma naprintana bolezen. In pomeni, kakršnekoli odzive kot družba, kot država, kot posamezniki, sprememo, ne moremo mimo dejstva, da je to že pred nami nekdo predvidel. Ne? Ok. Gregor, zdaj, ja, jaz ne vem, če bi šel te teorije zarote. Zakaj? Lejte, oziroma poslušajte, ker nismo televizija, se oproščam. Ok, horedno. Meni pri zdravi pameti ne preostane drugega, kot da zaupam stroki. In če se je globalna stroka konsolidirala na ideji, da ta reč obstaja, da je nevarna na tak način, kot ga pravkar vidimo tudi pri nas, v naši družbi, v naših bolnišnicah in posod, pač jaz ne vidim druge poti, kot da se sprejme takšne ali pa drugačne ukrepe, da se jih skomunicira na tak ali pa na drugačen način, in samo o tem bi želel govoriti nekaj. Ja, v redu, ampak tukaj treba samo, bi rekel, eno pomeni, rekli ste zdrava pamet, ne? Ja. In zdrava pamet narekuje ne v prvi vrsti vse splošen preplah, pa zastraševanje, okay. In če ne boš Janez tega, bo to, in če ne boš Janez tega, bo tisto, ampak nekako, bi rekel, tudi tukaj pogrešam, če smo v tej debati, pogrešam eno, bi rekel, odprto strokovno debato, ki bi bila javno dostopna, ki bi tudi marsikatero stvar pojasnila glede tega. Ne? Gregor, jaz vam priporočam en čudovit podcast, reče se mu koronavirus podcast, in ga dobite na spletni strani Vala 202, kjer naši najboljši novinari dnevno govorijo z izjemnimi strokovnjaki. Pa jim vi zaupate. Za to področje. Ja, brez kompromisno jim zaupate, kako? Seveda je treba vedno z nekim dvomom in radovednostjo pristopati k stvari, ampak vi zdaj od mene pričakujete, da bom vam zaupal, ko mi boste prodali, da naj začnem zalo folijo na glavi oddaje voditi. Ne, kje pa. Vse ste vi sami povedal, da je tema je pač koronavirus, se nišče ne zanika. Ne, tema ni koronavirus, tvoja. Tema so ukrepi. Oziroma represivni ukrepi, ja. Tako, no? Dajte mi povedati, kakšne ukrepe. Dajte mi povedati, obstaja kakšna alternativa represiji, to nas zanima. Mislim, da. No, kakšno. Kako bi pa vi recimo implementirali ene učinkovite ukrepe, pa da bi res ob njih epidemiološka slika postala lepa kot Rembrandt? Če drugim besedami povem, da bi imeli dobre rezultate brez represije. Kako? Ena od zelo praktičnih stvari bi bila, da se, bi rekel, ljudje v zavesti do te mere, ne z nekimi vladnimi govorci, pa vse skupaj, ampak poznate izrek, zgled vleče. Politika naša je prvo zatejila na tem mestu, ker je šele po ne vem koliko okužbah in šele po ne vem koliko času. Ne zdaj obtoževati naše politike. Vi ste rekli, da imate imenitno, idejo, kako bi vi to speljali drugače, in zdaj vas, ne samo jaz, ampak 10 tisoči vas poslušamo. Ok, še enkrat. Pomeni, če želimo nekomu, kdo nam bi rekel, te ukrepe implementira, oziroma kdo nam jih narekuje? Ja, vlada, kdo pa? Ja, no, tako. Ja. In ta vlada ima svoje individume, ima svoje predstavnike, ima svoje osebe, ki morajo kazati zgled, je tako? Ja. No. In tukaj je tisti momentum, ki so oni zamudili.
samo o tem govorim. Kje, povejte mi, kje in kaj bi vi naredili bolje? Prej sem povedal, ne? Zamudili so. Najprej pomeni javna srečanja ob meji, vse prireditve poleti, komemoracije, spomine. Ok, razumem, vi bi ukrepe sprejeli prej, takrat, ko je začela stroka svariti vlado. Ok, ampak kako bi vi te ukrepe... Prej in na bolj človeku prijazen način. No, pomeni zdaj pa poslušam. Kako pa? Z zgledom, pomeni. Če je prišla politična smetana v, ne vem, na Dolenjsko, na Štajersko, na Primorsko, bi prišla vsa v okviru tistih priporočil, ki jih je takrat stroka dala in v taki meri, kot je bilo od stroke podano. Pomeni, na distanci, določeno število, nekompletna delegacija. Ok, zdaj vas razumem. Vi bi skratka po Dolenjskem s Toninom hodili na razdalji 2 metra z maskami in problem bi bil rešen. Ne na Dolenjskem, vse posod po Sloveniji. No, vse posod po Sloveniji. Kjer bi se, kjer bi se ta, bi rekel, pomeni vodilni ljudje, kjer bi se pojavljali, da bi imeli držo, pomeni svoj odnos do tega. Ker pa tega nimajo, je pa to rezultat, ki ga pa zdaj imamo. Ne? Čakajte malo. Vi želite reči, da kaj pravzaprav? Ja, pravzaprav. Rekel sem, zgled vleče in mi, kot gledamo v Sloveniji, nismo dobili prav nobenega zgleda, ker večina ljudi pač to rabi, da po nečemu nekaj povzamejo. Ne, vi ste pravkar nas obtožili, da mi ne nosimo mask, zato ker jih oni ne nosijo. Pa to ni res. Nisem nikogar obtožil, jaz sem kako da ne? Primer. Ja. Zgled vleče, samo o tem sem govoril. Ja, no, ampak zgled vleče na slabo stran. Ja, no, sej. Torej, vi trdite, da smo na slabi strani zaradi njih? Ja, definitivno. Kako pa? Ok, samo preverjam. Gregor, najlepša hvala. Hvala, lahko noč. Lahko noč, živjo. Nič 1-475-2202. Obstajajo kakšne alternative represalijam in njih stopnjevanju. Dobar večer. Dobar večer, Tomaš tukaj. Ja, Tomaš, živjo. Miha, jaz bi pa se prvo zahvalil Gorazdu za komični vložek. Ja. Gregor je pa malo zgubil pilo ruž, se mi zdi. Ja, pa mogoče pa nine, saj... Ja, zanimivo razmišljanje v glavnem. Moje razmišljanje je pa še bolj morda, še bolj zanimivo. Namreč jaz trdim, da je odnos vladajoči in vladani, da je premehko počnejo z nami. Premehko. Skratka, potrebujemo še več represije. Ja, čisto enostavno. Treba je ljudem dopovedati, da dejansko si v tem trenutku si kupujemo čas. Ok, ampak kako zdaj to? Zdaj imamo en način upovedovanja tega je, da recimo prihodnji teden zvišaš kazen minimalno z jurja na 2, pa uvedeš še kak strožji ukrep, nocoj se pa sprašujemo, obstaja še kak drug način. Nagrajevanje. To. Treba, morda bi bilo pametno razmisliti o sistemu nagrajevanja. Nagrajevanja poslušnosti. Slovenci smo zelo občutljivi na svoj žep, ne? Se pravi, če bi ti sanklno par evrčko noter, bi zagotovo rekel, aha, glega, to pa je cool, ne? Ta teden pa sem nosil cel teden masko, sem upošteval vse, so vsi mi videli, da upoštevam sama vodila, vse vladne odloke in zato bom nagrajen za 50 evri na pamet. Zdaj rekel, vse imamo verjetno v vladi tudi službo, tako, ki se ukvarja s takimi zadevami. Maskonoša tedna, recimo regionalni maskonoša tedna. Tako. Franc Žagar recimo. Iz Dobrove, prejemnik nagrade v višini 500 evrov. Evo, genialna ideja. Genialna ideja. Recimo, ena možna alternativa. Ker ta, kam pestacom moli, bomo prišli kvečemo do kompletnega lockdowna, to pa nikakor ne bo dobro. Ok, ampak še vedno bi obstajal nek mogoče statistično zanemrljiv žep upornikov, ki bi rohnel, da pa vladni ukrepi niso pravi, pa ne bi želel sodelovati v tej nagradni igri, pa recimo nositi cel teden maske, pa ovajati sosedo ali pa kaj podobnega. Kako bi pa s takimi ljudmi
vaš bolj strog pristop poračunal? To je pa zelo težko predvideti, ker nikoli, ampak res nikoli niso vsi ljudje za eno stvar. Vedno imaš nekoga, ki kontrira. Ja, se, ampak kaj bo s temi naredila? A jih se obstajajo kakšni prostori, kamor bi lahko začasno... Ja, seveda obstajajo prostori. Jaz bi jih poslal samo za en dan in sicer za 2 ure, nič več, samo za 2 ure na intenzivni oddelek, kjer se zdravijo COVID pacijenti. Uh-huh. To bi jim bila šola. Samo za 2 ure, nič več. Recimo. Zdaj imamo en kup prostovoljcev, ki to počnejo prostovoljno. Bilo bi pa zelo lepo, če bi takšni ljudje, ki nosijo maske in ne upoštevajo drugih odlokov, se pravi prehajanje iz ene občine v drugo, da bi se malo skusili, da bi malo videli v živo, ker jaz sem pripričan, da 90% teh ljudi, ki se upirajo vladnim odlokom, sploh ne verjamejo, da virus sploh obstaja. Ampak, a ni recimo vedno treba računati z enim takim odstotkom ljudi? Zagotovo. A ni nekaj narobe s to logiko, zdaj moramo vsi, da si ravno obstaja recimo 0,5% ljudi, ki ga včasno pobiksajo? A se da to spremeniti? Vedno. To bo vedno. Ne da. Ok, se ne da, ampak potem verjetno tudi niso potrebni tako strogi ukrepi, ne? Ker če se ne da in recimo, če iz tega sklepava, da je pa 99% ljudi relativno razumnih in da se jih da v neko skupno dobro prepričati tudi z neko drugo obliko komunikacije pa z blažjimi ukrepi, potem dejansko ne potrebujemo bolj strogih ukrepov, kot ste rekli na začetku. Ali bolj stroge, ali pač sistem nagrajevanja in hkrati kaznovanja na ta način, da zasačenega pač napotiš za 2 ure, ne vem, v UKC Ljubljana, recimo v intenzivni oddelek za COVID pacijenti. Evo, kitajski model, tvita Ismet. Kitajci imajo to dobro pošlihteno. Relativno dober nadzor, kvaliteten sistem ovajanja, nagrajevanja in represije. Evo. Ne samo v zvezi s COVID-om, tudi z ostalimi družbeno ali pa partijsko bolj ali manj sprejemljivimi rabotami, ki jih lahko človek izvaja tekom svoje mizerne usode, ki mu je dana na tem svetu. Najlepša hvala. Hvala tebi, Miha. Živjo, adio. Evo, vladari kitajski model. Več nadzora, malo nagrajevanja, recimo bolj ugodne kredite za tiste, ki poslušajo in se veste kaj za tiste, ki ne. Dobro večer. Dobro večer. Ja, dobro večer, tukaj Miha, oddaja Toplovod. Ja, nisem ljubo, če sem že na vrsta. Ja, ste. Albert. Albert, čujo. Jaz v bistvu delam v Avstriji. Ja. In tudi sem za avstrijske sistem, pa tudi celo Slovenijo, že od Jugoslavije dalje so nas vedno z Avstrijci primerjali, ampak po represiji pa nas vedno z Jugovičine. Ja. In to je problem. Zato pa ni druge, ne, ko da apeliram na vas, ne. Čeprav RTV tudi, ne vem zakaj, zavaja vedno. Že od začetka prvega vala, zakaj niso izstopli ven, pa so začeli že prej računati to te številke, pa da niso isto. Kdo RTV? Ja, poročila, ne? Ja, na začetku so to isto, ko vsi probli številke, ko niso bile za procenti dobene veze, ne? Ok, dajte mi povedati, zakaj se v Avstriji bolje počutite. Ne vem, zakaj ni. Represija ni taka, ne? Ni. Vse si živili pri kaznih, manjši kazni so, plače večje, manjši kazni, mislim. Pa govorite nemško? Samo pač gor je že mentaliteta taka, da če je 50 omejitev, se oni pravi 45, ne. Ja, ampak to počnejo kljub nižjim kaznim.
A je dol padel? Je škoda. Ok, čigava beseda bo zadnja. Ja, živjo, Jaka tukaj. Jaka, živjo. Jaz sem bil pa prejle v Šparu, ne? Ja. In sem gledal te nove ukrepe. Ne? Ja. Tam ne moreš kupati, ne vem, miške, lahko kupaš novoletne lučke, lahko kupaš robo za avto, lahko kupaš raufencigar. Okay, to me zanima, žarnice pa najlonke še imajo? Žarnice imajo, najlonk pa nisem videl. No? Okay. Ampak nobene logike. In tako pol Janez Novak gleda to, kot da ga to en sadističen foter mu dejansko nagaja. Ne? Uh-huh. In s takimi ukrepi dejansko ne moreš delač prideti, ker pač ljudje morajo imeti neko zavedanje, da je stvar smiselna, pa da gre za neko skupno dobro. Tle gre pa za neko abstraktno stvar, ne, ne vem, za enega najinih let. Je ta virus pač je nevaren, ampak najverjetneje nekaj dosta. Ne. In je to treba velikrat ponavljati, da ljudje razumejo in kako ta žval deluje, kako se prenaša, kje se prenaša, kaj je nevaren. In neko repeticijo delati, ne pa samo, da vsi čakamo, kakšne nove genialne ukrepe se bojo spomnili, pa imamo zraven vedno občutek, da na konc vedno izžrebajo še en listek iz tistih nagradnih ukrepov, kao dajmo jih še malo po glavi zraven za hec, ker pač lahko, a ne. Ok, ampak zakaj ne? Odkud to izvira? Ker tukaj zdaj potujemo po neki, bom rekel, neskončni špirali obojestranskega nezaupanja in se oddaljujemo, ne? Ja, zadeva šla dejansko tako daleč, da ni nobenega zaupanja več. Veš. Bil sem enkrat septembra v Nemčiji in zadeva tam komunicirajo zelo spoštljivo. Ne? Ne vem, ko so uvedeli teste na letališčih za tiste, ko so prihajali iz tujine, je bila prva stvar, ki je tamkajšnji zdravstveni minister rekel, opravičujem se vam, to je velik korak, imaš ta njihov aha, pač distanca, higijena, maska, flyer je v vseh možnih jezikih, ker ne vem, z avtom sem šel, ker se pripeleš čez mejo, piše na prvi bencinski brezplačni testi za tiste, ki mislite, da ste bili v nekih rizičnih stvarih. Vidiš, da pač zadeva ima nek smisel, pa tudi dejansko pač ena glavna stvar vsake uspešne komunikacije je, da neke stvari je pač tudi treba do tudi kdaj do onemoglosti ponavljati, ne? Da bojo ljudje to nekako ponotranjali in dojeli, da to ima nek smisel, ker cel ta virus ne, je kakorkoli precej abstrakten. Recimo, človek ve, da če se prehiter voziš, se pač lahko zaletiš. Ta virus pač ljudje ne razumejo, da če imaš ti namest, ne vem, 3 stikov na dan, 20 stikov, je toliko pa toliko večja verjetnost in da ga boš nekje ujel, pa še večja verjetnost, da ga boš tudi razstala v mogoč kašnemu, ki si pa niti slučajno ne želiš, da mu ga podariš. Ja, razumevanje eksponenčnosti je hudič. Čeprav razumem zdaj, če bi šefa štekal, oziroma če bi se nam zdelo, da vemo, kaj štef počne, ne, bi rajš sodelovali v njegovi zgodbi. Ja, tudi šef mora štekati, kako Janez Novak razmišlja, pa neko empatijo pokazati do njiha. Ne? Do Janeza Novaka. Zdaj smo pa minuto pred koncem nasledi totalno zanimive nove teme. Ne? Ker meni ja. Se zdi, da šef pravzaprav šteka bolj Janeza Novaka, kot si midva upava priznati. Mogoče samo kakšne njegove nizke strasti. Recimo, zelo šteka to, da te je najlažje mobilizirati. Ja. Zelo šteka to, da smo Slovenci veliko večji krivinaši, kot bi radi priznala, ne? Ampak kakšne druge pa mogoče ne to, ker pač po sebi mogoče preveč sklepa. Uf, nizka. Jaka, najlepša hvala. Niza, kaj. Živjo. Živjo. Spoštovani in cenjeni, prijadrali smo do samega obzorja nocojšnjega toplovoda. Hvala za eklektičen nabor idej, za prijetno druženje. Z vami sva bila Ambrož Cirej in Miha Šalehar. Pred nami pa razburljiva informativna oddaja. Srečno.
Radio Slovenija. Ob zadnjem znaku bo ura 22.